No, dajmo pogledati, če ste se kaj učili. Katero je glavno mesto Indije? Selma. Bukarešta. A je? Kakšna Bukarešta? Jure. Prosim. Katero je glavno mesto Indije? Indija ima glavno mesto... Dej nekaj, a res? Davi. Jaz. No, Lučka, povej. New Delhi. Bravo, Lučka. Kaj bi mi brez sebe? A se sliki učil? Je itak da ne. Jaz vse znam. O, šit, spet bo cvek padu, pa še tako nima tako stržino. Ej, Bob, da gremo špricat? Kaj špricat? Ej, ja, povuk. Ja, vada, da dobimo na upraviče, ne? Špricat? A ste vi normali? Da gremo na jutr, na mesto šole gremo raje lepo malo na bus, pa malo mesto. Pa na, pa na burek, pa na hot dog. Jaz bi šla ful na grade. A kaj je vam? Vi niste resni. Raj se pejte učit cvekanje. A dej, veš. Joj, kako je ta dadi neumen. Sam že sprica ne se zanima. Za šolo ga pa sprav ne briga. Ej, sam meni to ni tako slaba ideja. Kaj? A zdaj pa še ti. Pa to ne moreš verjeti, vsi ste za en drag. Ej, sami sem za mate. Ja, se ti tak ali tak nikoli nič ne znaš. Ej, sorry, ampak ti se sploh ne trudeš. Kaj pa ti pisalo kaj ena, ki si tako nikoli nič ne upaš? Kaj? Jaz, da si ne upam. A pa greš jutri z nami? Ma ne vem. Eto, veš, da si ne upaš. Sam dadi gre tudi, no. Ja, in če gre? Pozab, nič. A si moja predstavljena? Ja, sem. In če bom šla, bom šla zaradi tebe. In ne zaradi dadija. Dobro jutro. Dobro jutro, Lučka. Ej, dej, bejmo, zdaj se šli že vsi not. Ej, Lučka, pricem. Imate pa vi torbe? Odločili smo se, da bomo šprisali. Jaz ne grem z vami in se mi to ne zdi prav. Bla, bla, bla. Nad bla, bla, bla. Vsi sresen mislim. Dej, Lučka, ugasim se. Ugasim se. Kaj pa ti, Vahid? Ej, ne me tako klicat. Sej ti je tako ime. Ani, Vahid. Ne me tako klicat, kaj te bom udaro. Dej, gremo, dadu, vsi so šli. Ja, dej, gremo, no. Ja, gremo. Lučka, no. Spet, no. Če našla danes, pa našla nikoli. Čim pa vi sploh mislim za iti? Ja, z busom, ne. Kje imate pa urbane? A ste jih mogoče napolnali? O, šit, pa res. Meni se zdi, da se boste v mestu brez mene še zgubili. Yes, gre za mi. Dej boš mi torbo, da je dan na sebo kot. We'll be right back.
Pačo, a imaš denar? Je valjda da imam. Pa potem, okay. Potem še ne bure. Da, gremo, gremo. Kaj na moj zelje odliku? Meni se ne dalo, še dobro, da sem tam, ker imam domače. Ej, naloga je bila pa čist izi. Lahko bi naredila v 5 minutah. Ej, daj gremo spit, pa plačat. Jaz sem lačen, hočem burek. Ja, daj gremo. Gospod, a lahko račun? Dadi, daj izdej denar. Kaj? To je sam 50 centov. To še za en požirk ni dost. To je vse, kar imam. A nisi rekel, da imaš denar? Ja, a to ni denar. Ja, je, ampak je premal. A si ti normalen? Kva si zdaj neumnega delaš? Šta pa sad? A kva cvikate? A niste še nikoli šli na sprint drink? Sprint kva? Lej, kam prinese račun, mu bom jaz rekel, da mi prinese še en ledeni čaj za na pot. On se obrne, gre nazaj, mi pa sem zlaufamo. Cool. Kak si jo. Kaj pa to ne moreš verjeti? Zvolite. 5 euro 20. Hvala. Še eno ledeni čaj, da znam sabo. Ja, ni problema. Ej, ta mali, a mali dok je cvenka. Nemam, vsak cent, povrsti. Vsak cent pomaga za ove krize. Mi nimamo noč. Noč? Ma dej. Dej, če imate 20 euro, lahko dobite tega cucka. Pa dobro, kaj je s tabo? Pa kaj tep ni jasen? Pa kaj mi boš tudi psa prodajat, ha? Pa dej, no, zezam se mas za malimi, no. Ja, na vidu. Ampak je res lep? Ej, Tamali, no, dejte pol evra, pa lahko vsake žuhar bi rad. Ampak mi ne pijemo, kaj vam, gospod? Ja, dej, k vam pa vam je eno, koliko ste pa stari? Mi smo sedmrčki. 12 smo stari. Pa dobro, no, jaz sem ga takrat že orang pil. A čak, pol, a kaj pol vi tukaj delate? Mislim, ne bi mogla biti tutej. Soli, he? Nas prihajamo po mestu. Špricali smo. Pa kva jim to razlagaš? Kva, špricali ste. Bravo, Tamali, tko se to dela? Uj, tudi jaz sem tam nekje v 7. začel. Dobro, na pol 8. pa več vidim sem. Pa vi se tu nekaj zgodi, da ćeo vidim. Jaz ne, sebno sem načela tam, kad priješ u 8. da ja sam mislim srednji, pardon. Srednjo kad priješ, se furaš i pola veš, pa začneš, a zdaj vidiš, tuki sam, evo, konci. Tuki sam zdaj s tem budalo. Pa dobro, ti si pa piparka, ti si će vam srediti. Grane, pitaš. Prosim te, pitaš. Aj pa vidiš da tuki delata. Pa neč. A ti zgleda, da kje delam? Pa maslo vam psičko pelala. Pazi, Lili. Dejte, po resnic povejte. A kaj iščete za kupat, a kaj prodajate? Neč ne iščemo, vam se sprirajamo. Neč? Pa dejte. Pokažite cash, pa vam takoj vse povem, kaj kje lahko dobite, kva lahko dobite. Mi nemam množ denarja. Dej, te malo, no. Ti, ki si najbolj pameten,
Ti mi bo zdaj kajle šel v štacuno kupat eno litrca. Eno vodko mi boš prinesel. Jaz nijem denarja. Kva? Ej, to je pa tvoj problem. Jaz sem žen. Ojte, okay. Ej, sem tudi žena, prosim vas. Ej, straj, pide, straj, kaj, kaj mi tukaj dobro šlatate? Ej, straj, prosim. Nimate keš, nimate keš šladjat. Stran, stran. Ajde. Ne pijemo, da vas kanare. Ej, tamali, že naukle litrca v petih minutah. Vas bom vse v Ljubljanco pometil. Ajmo, ajmo, pijemo, pijemo. Mami. Ajde. In to se ne bo nikoli več ponovilo, ker smo ugotovili, da je bolje biti v šoli, kot špricati pouk. Nikoli več. Zakaj ste pa špricali, Nina? Zato, ker smo... Dadi, povej, zakaj ste špricali. Po nesreči smo špricali. Kaj? Vam je zdala po nesreči? No, lepo je, da ste priznali pa, da ste se opravičali. Ampak, če se boste sam še enkrat kaj podobnega naredili, vam povem, da bo hodil. Pejte se zdaj vsest, doma pa povejte staršem, da pridejo na kurilne ure. Prosiš za dve glave več od mene, a mi reče, pet mi po litru čez njemu, da sem mnogo v jajce. Jaz sem ga pa na bolec. Ne, ne, ti si ga tako s komovcem. Jaz sem mu popal, sem še šako glavo. Evo, kako si videl, smo šel leta, sprav ni bilo tako. E to je tebe, ki je vprašal, Ljučka, da je ugasla. Ej, kaj ste pa šli čet? A ste šli v mesto? Zakaj mi niste rekli? Jaz bi šla tudi z vami. Kaj? Jaz bi šla tudi, zakaj mi niste rekli? Ste normalna. A sprav blag daj mi stup. A veš, kako je tam? Ja, tam ni tako, kot le, prnaz na fuzina, kak greš lahko kamerkon, tam te lovijo krosari, pa pulcari, pa natakari. Ti sploh ne veš, kaj se nam bila zgodil. Ena si hotel v Ljubljancu vršti. Ja, pa Evropa co nas hotel. Ta mala, raž bi odvesela, da zbadle. Zdaj se pa kar čutim.